Hvala. Ja, to je velik dosežek. Jaz sem zadovoljen, ker sem še kar dobro špilal, sem ne bi pokazal, če pa več. Pa lep bi bil še bolj gor, lep bi zmagal. Ti je bolj všeč igrati na takih tekmah, kot je All-Star, ali ti je bolj všeč igrati na klubskih tekmah? Ja, boljš mi je špilati na takih All-Star. Zato se moraš skozi celo sezono truditi, da te izberejo za to tekmo, da sploh lahko špilaš. Na tisti tekmi pokaži vse, kar znaš, pa proba zmagati. Bolje v bistvu tale diploma in tale nagrada, ena odlična pobotnica za naprej. Ja, vse. Hvala ti.